Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo pripravljali sladico, ki je pravzaprav idealna tudi za piknike. Naredili bomo namreč družinsko, tako res ogromno pohorsko omleto. Poglejte jo, no, spekli jo bomo kar čez cel pladen oziroma pekač pečice. Tole je res fantastična zadeva, pohorsko omleto tako ali tako vsi poznamo. Moram pa reči, da ni čisto klasična, namesto brusnične marmelade bomo mi uporabili kar borovničevo. Vi pa, če imate brusnično, kar izvolite. Tole je tako dobro, dajmo zdaj probati. Kaj je zapovedati? Puhast, mehek biskvit, marmelada, stepena smetana z vanilijo in pa seveda, jaz imam noter, sveže borovnice in pa robide. Čudovito, dajmo tole kar pripraviti. Jajca sobne temperature ločimo na rumenjake ter beljake. Potrebovali bomo 8 jajc. Sedaj k rumenjakom dodamo sladkor, prilijemo še malce vaniljevega ekstrakta in vse skupaj stepamo z ročnim mešalnikom toliko, da posvetli. Sestavine za pohorsko omleto so res enostavne. Torej, tukaj imamo stepene rumenjake, sladkor, malce vanilije. Ločeno bomo stepli še beljake in potem to nežno skupaj z moko in limonino lupinico umešali v enotno maso za biskvit. Beljake stepemo v čvrst sneg. Zdaj, ko imamo tudi beljake, stepene, vzamemo cedilo in skozi njega presejemo 120 gramov pšenične moke. Kar direkt v rumenjake. Moko sedaj presejemo čez rumenjake. Dodamo še limonino, lupinico, sol in vse skupaj premešamo z lopatko. Ko so sestavine lepo povezane, dodamo tretjino stepenih beljakov in ponovno vse premešamo v homogeno zmes. Zdaj pa preostanek stepenih beljakov dodamo k masi in vse skupaj nežno umešamo, toliko da ohranimo čim več zračnih mehurčkov. Lejte, koliko je te mase. Zdaj, tole je malce večja, lahko bi temu rekel, družinska porcija pohorske omlete. Tako da smo mi doma spekli kar praktično cel pekač. Maso za biskvit prestavimo na pekač obložen s papirjem za peko in ga enakomerno razporedimo po pekaču. Oblikoval bom pa kar ovalno obliko, da dobimo tradicionalno obliko pohorske omlete. Tole zdaj prestavimo v pečico, 200 stopinj Celzija, jaz kar z ventilacijo rad pečem, lahko pa tudi brez. Na sredino postavimo, peče se pa nekje 12 do 15 minut, ker je le malo večja omleta. Še toplo omleto sem posul s sladkorjem. To naredimo zato, ker bomo lažje dobili dol. In sicer, ko dam gor peki papir in tole obrnem, se nam lahko zgodi, da se nam biskvit prime na peki papir in tega nočemo. Hočemo lep izgled omlete in takole preprosto se skupaj obrnemo na glavo. Tada! Tada! Še toplemu biskvitu odstranimo papir za peko, nato pa vzamemo kakšen daljši valjar ali kakšen drug valj, mogoče steklenico in takole prepognemo še enkrat še topel biskvit čez valj, tako da bo ohranil obliko. Zdaj je pa čas, da stepemo še smetano. Vzamemo 400 ml smetane, 2 zavoja vaniljevega sladkorja in smetano stepemo do čvrstih vrhov.
Ta omleta se je zdaj sladila, prepognili smo jo, ker je bila še topla, zato da nekasneje ne poči. Tradicionalna pohorska omleta je seveda samo ena in za njo potrebujete brusnično marmelado. Ampak iskreno, jaz jo imam najrajše z borovničevo. Tako da zdaj tole premažemo z borovničevo marmelado, gor dodamo stepeno smetanje in sveže borovnice, imam še nekaj robit, lahko date tudi drugo jagodičevo. Še en trik, če želite, lahko na tej točki omleto tudi malce namočite s kakšnim likerjem ali pa sladkornim sirupom. Čez polovico omlete razmažemo marmelado. Jaz uporabljam borovničevo, tradicionalno pa se uporabi brusnična. Povrh marmelade razporedimo nekje dobro polovico našega jagodičevja. Za nas so to borovnice ter robide. Zdaj pa čez jagodičevje razporedimo smetano in jo razmažemo. Povrh smetane dodamo pa še preostanek jagodičevja. Zgornjo plast biskvita sedaj prepognemo čez smetano in jagodičevje, takole si pomagamo s peki papirjem in vse skupaj malce pritisnemo, da se biskvita primeta skupaj. Kako je lepa tale, jaz jo bom poimenoval kar družinska pohorska omleta. Tole, kar prineste na piknik, boste videli zmanjkali po 1, 2, 3, čisto na koncu ali pa tik preden jo postrežemo, seveda postrežemo svežo, jo pa posujemo še sladkorjem v prahu. Potem pa, mogoče se sprašujete, kako za vraga ne, jaz tole sploh postrežem? No, čisto preprosto. Vzamete nezobčen nož in jo narežete na približno toliko debele rezine. Cik, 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 kaj eni sladki sendviči. Tole našo veliko družinsko pohorsko omleto zdaj narežemo na rezine. Jaz uporabim kar nezobčen nož. Tako dobimo takšne mini sendviče, sladke sendviče, ki se izvrstno obnesejo ob vsaki priložnosti. Želim vam veliko zabave pri ustvarjanju in seveda dober tek.